Tako, ura je 9, zato bomo z našim spletnim seminarjem kar začeli. Torej, dobro jutro in dobrodošli na našem današnjem spletnem seminarju, kjer bomo govorili o tem, kako lahko dokumente, ki jih ustvarite v Intrixu, hitro, enostavno in varno podpišete z rešitvijo mSign. Zato je z mano danes torej moja gostja Nina Božjak Lipovšek, samostojna komercialistka in svetovalka za poslovne rešitve v podjetju Mikrografija. Nina, dobrodošla, izjemno sem vesela, da si danes z mano. Živijo enako. Zelo mi je veselje, no, da smo to uspeli pripraviti na način. Zelo luštna ekipa ste, zelo fajn je z vami sodelovati in tudi mi verjamemo v vaše produkte in jih z veseljem dopolnjujemo. Hvala, Nina. Enako velja z naše strani za vas. Zdaj pa, preden midve nadaljujeva z najino temo, bi jaz samo povedala, da naš današnji webinar bo trajal nekje 30 minut. Z Nino bova odgovarjali tudi na vaše vprašanja po koncu prikaza, zato vas prosim, da jih zapišete v pogovorno okno, da jih bova videli in tudi na nje odgovorili. Za vse, ki vas zanima, ali se spletni seminar snema, da, seminar se snema, prejeli ga boste po elektronski pošti, objavljen pa bo tudi na naši spletni strani intrix.si. Tako da se lahko kadarkoli ogledate, v bistvu, kako enostavno in hitro poteka ustvarjanje in podpisovanje dokumentov z rešitvijo mSign. Tako. Nina, preden pa midve še začneva, bi te samo vprašala, pa verjetno to zanima tudi naše gledalce, kakšne so pa zakonske podlage za elektronsko podpisovanje dokumentov? Ja, to je vsekakor eno najbolj pogostih vprašanj, ki jih dobimo. Zdaj, na tem mestu bi vsekakor rada povedala, da Mikrografija ni pravni svetovalec. Povedali bomo tisto, kar smo tudi mi prebrali v zakonu in kar so nam pravi pravni svetovalci, ki se ukvarjajo z elektronskim podpisovanjem, tudi povedali in rekli, da je okej, da rečemo. Vsekakor sta dva instituta, na katera se v Sloveniji obračamo, ko govorimo o elektronskem podpisovanju, to je ZEPEP, se pravi slovenski zakon, ZEPEP, in potem tudi evropska direktiva, ki jo imenujemo eIDAS. Zdaj, vedno bolj aktualno je, ko govorimo o eIDAS-u, ker je mogoče bolj natančen in predvsem velja tudi za celotno Evropsko unijo. In eIDAS govori o treh vrstih podpisov, in sicer kvalificiranemu elektronskemu podpisu, če se ostavimo na njemu. To so podpisi, ki jih tudi danes poznate, to so podpisi, ki jih imate na ključkih, na primer, govorimo o Sigenci, Halkomu, Poštarci, NLB certifikatu in potem imamo tudi dva ponudnika v oblaku, ki ponujata še bolj napreden podpis, in sicer ta je v oblaku Racono in Halkom, ki ima storitev, mislim, da Halkom One, da se imenuje. Potem govorim, in okay, ta podpis je nesporno enakovreden lastnoročnemu podpisu. Evo, to je mogoče tisti stavek, ki ga res rabite slišati in se ga vedno uporablja na dokumentih, ki bi imeli, rekla, mogoče neke pomembne pravne posledice, če uporabimo, rečemo tako, malo bolj pravni izraz. Drugi podpis, ki ga zelo veliko koristijo naše stranke, je napredni elektronski podpis. Pa sem si napisala prav definicijo, da ne bom kaj narobe rekla, če imamo kakšnega, ki je zelo praven v svoji terminologiji. In sicer to je pravno zavezujoč elektronski podpis, ki enolično identificira podpisnika in zagotavlja močno varnost. To pomeni, da je podpis, ki ima zelo dobro revizijsko sled in več postopkov avtentikacije in ni nujno to podpis, ki je kvalificiran in se podpiše za ključkom oziroma za podpisom v oblaku. Tudi tega mSign ponuja. Tega tudi zelo veliko uporabljajo v samem podpisovanju naše stranke, čisto v praksi za kadrovske dokumente, pri čemer pač se zavestno odločijo za neko manjšo pravno tveganje. Ampak pravijo, da bi bili na primer sposobni dokazati, zakaj so se tako odločili. Potem pa še enostavni elektronski podpis, ta je pa bolj tak, reka, navaden strežniški podpis. Enostavni elektronski podpis je, če napišete samo neko svoje ime v nek dokument ali ne vem, date samo svoj lastnoročni podpis brez možnosti, da se razbere, kdo ste.
Ta se pa tako, reka po domače, uporablja, ko kaj na hitro naredimo in ko imamo kaj pošljemo, je pa zelo enostavno, po samem imenu je enostaven in tudi težko dokažete, če bi se kdo naprimo zares spravil na vas, da bi morate to dokazati, da bi težko, no, rekom, dokazati, da je vaš, če nimate v zadju res hudih revizijskih sledi. Tako rečemo na kratko. Mi se zelo, ko se pogovarjamo, se pravi o elektronskem podpisovanju dokumentu, apsolutno govorimo o naprednem elektronskem podpisu ali kvalificiranem podpisu. Odlično, Nina. Hvala za to pojasnilo. Ja, malce bolj obširno, ampak mislim, da smo taj odgovorili, a ne? Vreka na najbolj žgoča vprašanja. Ja, verjamem, da je, so tekom informacije izjemno, izjemno koristne za vse nas, ki želimo seveda pristopiti k elektronskemu podpisovanju dokumentov in ob tem v bistvu smo imeli mogoče kakšne dvome, mislim, da smo jih sedaj razjasnili. Sedaj pa seveda, zakaj bi sploh nekdo uvedel elektronsko podpisovanje ali pa digitalizacijo dokumentov? Zdaj, tukaj na tej sliki zelo nazorno vidimo, kako dolgotrajni so lahko obstoječi postopki. To pomeni, če se mi zdaj usklajujemo glede pogodbe, jo natisnemo, se usklajujemo glede podpisov, ki jih nekdo ročno podpiše, potem jih je potrebno ali skenirati, ali fizično shraniti v mape in potem seveda ta postopek traja dlje, kot si seveda želimo, nekje 4 do 5 dni, kar pomeni, da so postopki res dolgotrajni in zdaj, če vemo, da je čas, prihranek časa tudi denar, lahko s tem po eni strani seveda optimiziramo stroške in po drugi strani seveda pripomoremo tudi naši naravi in k ohranjanju okolja. Seveda je pa hitrost danes tudi ključnega pomena, da smo agilni pri našem delu in da res svojo energijo in čas usmerjamo v aktivnosti, ki so v poslu, bom rekla, strateškega pomena. Kar si denara, ne? Ja, točno to. Nina, bi me mogoče tu želela dopolniti? Ne, pravzaprav ne, ampak prav tole, kar se zdaj načela, je stvar, ki smo jo tudi mi testirali, ne samo pri sebi, tudi pri naših strankah in so izjemno dobre, za izjemno dobre rezultati. Kdorkoli pač ima danes že M-sign, mislim, da bi si prej roko odrezal, kot da bi rekel, da ga bi dal stran, ker se največ ravno na prihranku časa pozna. Ja. In zdaj, Nina, predlagam, če se strinjaš, da kar začneva s prikazom, v bistvu, kar naše poslušalce, gledalce tudi seveda najbolj zanima, kako lahko v Intrixu stvarite v bistvu dokument in ga potem varno, enostavno podpišete s certificirano storitvijo M-Sign. Zdaj seveda fino je, da sta oba sistema medsebojno povezana, ker veliko tega lahko naredi potem avtomatika, torej videli bomo sedaj, kako ustvarimo pogodbo o poslovnem sodelovanju, to je naš primer današnji, seveda pa na enak način lahko ustvarite in podpišete tudi druge dokumente, kot so pogodbe o poslovnih sodelovanjih, pogodbe o zaposlitvi, razni aneksi in številni drugi dokumenti, pri katerih potrebujete podpisovanje. Sedaj bom pa jaz kar v Intrixu demonstrirala, kako na enostaven način ustvarimo pogodbo. Zdaj, mi imamo tu primer pogodbe Intere z našimi poslovnimi partnerji, torej naš direktor Peter Ladič in seveda direktor v bistvu pri podjetju Mikrografija. Bosta podpisnika te naše pogodbe. Avtomatsko se izpolni seveda današnji datum. Zdaj naše pogodbe imajo določene specifike, torej neke dinamične podatke, ki se v pogodbi spreminjajo in jih temu primerno prilagajamo glede na tipe pogodbe. V našem primeru gre za CRM pogodbo in pogodbo želimo poslati v podpis seveda v M-Sign in nam se ustvari dejansko pogodba. Torej pogodba o najemu aplikacije Intrix. Videli boste, da so že predizpolnjeni teksti, torej to dela v ozadju avtomatika v Intrixu in na koncu vidimo dejansko
kdo je podpisnik te pogodbe in to pogodbo bomo sedaj podpisali v M-Signu. Tako da, Nina, jaz bom zdaj nehala deliti to, da boš ti lahko prikazala v bistvu, kako lahko točno to pogodbo potem podpišemo v storitvi M-Sign. Tako, najlepša hvala. Se pravi, zdaj v pravi integraciji v resnici tega podpisovanja v ozadju mogoče niti ne bi videli, ker bi bilo v ozadju izvedeno podpisovanje v celoti skrito. Smo pa pač posneli filmček nekega polavtomatskega načina, ki je tudi mogoče najbolj pogost način integracije in smo to naredili vnaprej za posnetim filmčkom, zato da vidite postopke v ozadju, ki jih mogoče sicer ne bi videli. Tako da prvo, bomo kar takole, evo. Se pravi, takole pride zdaj ta dokument iz Intrixa v M-Sign, kjer vidite, da sta oba podpisnika pripravljena in sta že dobila svojo podpisno značko. Ta podpisna značka se na desni strani, tole, kjer vidite miško, izpiše podatke vaših podpisnikov in tudi vrsto izbranega podpisa. To je zelo pomembno. Vi lahko izbirate oziroma določate način, kako se bo podpisnik na drugi strani podpisal. V tem primeru smo se odločili, da bomo izbrali tudi zaporedno podpisovanje in sicer to pomeni, da bomo določili vrstni red. Kot vidite, so podatki obeh podpisnikov izpisani in zdaj bomo izbrali samo še vrstni red. Odločili smo se, da je podpisnik ena direktor Peter Ladič in podpisnik Sandi Rožman na naši strani kot prokurist, ki bo tudi prvi podpisoval. In to je zdaj prav prikaz pravega podpisovanja, to naš Sandi tole pogodbo v resnici podpisuje. To je sneman on, ko vstopa v podpisovanje preko telefona, se pravi preko pametne naprave, to so lahko tablice ali pa vsi pač telefoni. Dobil je kodo, se pravi kot verifikacijsko kodo OTP številko, ki jo je unesel. Zdaj lahko pogodbo natančno pregledajo, poveča, tudi lista lahko po njej, če bi bilo naprimer več dokumentov, če bi bile v zadnji še priloge in se odloči, da bo podpisal. Evo, klikne, izbere način podpisovanja tudi vizualno na roko, ta podpis je predvsem bolj simboličen, zato da imamo še nekaj kljub samo občutka, da smo nekaj zares podpisali. In evo, dokument je podpisan, jasna je značka. Zdaj podpis na osebnem računalniku, pa na žalost nismo morali do Petra, da bi videli, kako on to podpisuje. Smo pa potem na naši strani malce priredili podpisnike, pa kljub samo toliko, da vidite, kakšno je podpisovanje preko računalnikov. Mi pa zdaj imitiramo, kako je pa Peter podpisal in sicer on je pa na računalniku kliknil, videl dokument in vse, kar je naredil, je bil click to sign. To je pa, rekla, malo bolj enostavna vrsta podpisa, zato da smo bolj raznoliki v tem, kaj ponujamo, ne, za ta scenarij. In njegov podpis je na mestu in je embedan v sam dokument. To je pa zdaj M-Sign, njegov administratorski vmesnik, kjer lahko v vsakem trenutku pregledujete, kje se dokumenti nahajajo in sledite revizijski sledi. Evo, to je vse. Testirali smo prav na eni konferenci kot zanimivost oba postopka, tisto slikico, ki se ti pokazala na začetku, in smo naredili v celoten podpis od kreacije pa do podpisa dveh podpisnikov v 2 minutah uživo. Evo, tako dolg časa to traja, napram 4 do 5 dnem, če so seveda vsi ažurno upleteni, a ne, pa dajo prvi dan, ko prejmejo, tudi na pošto nazaj vrnejo dokument podpisan. Tako da mislim, da so kar statistični podatki močni. Zdaj, Nina, super. Zdaj, povedati je potrebno tudi to, ko sta sistema povezana, da se ta podpisana pogodba seveda tudi klene in shrani v Intrix neposredno. Takole ste videli podpisano pogodbo. Tako, ki je vrnjena nazaj v vaš Intrix, a ne, ko je podpisana. Zato sem rekla, da včasih niti uporabniki ne vedo v ozadju, kaj se dogaja,
ampak v resnici sprožijo podpisovanje z Intrixa. Ozadje se zgodi ena black box, en čudež se ustvarja in ko se vrne nazaj, se k vam vrne samo podpisan dokument. Odlično. Nina, tako sva dokazali v bistvu našim gledalcem in poslušalcem, da dejansko kako enostavno in hitro je lahko ustvarjanje dokumentov v Intrixu, po drugi strani podpisovanje v varni in certificirani storitvi M-Sign, tretje pa tudi v bistvu to shranjevanje dokumentov in avtomatski prenosi v en sistem na eno mesto, po drugi strani pa, če stranke želijo, lahko shranijo varno dokumente tudi v vaši storitvi M-Safe. Tako je. Nina, boš povedala kaj več o tem mogoče? Ja, lahko. M-Safe je certificirana in zakonsko skladna elektronska hramba, ki je na našem delu že brezšivno integrirana z samim M-Signom, tako da obstaja kar velik del strank, ki se odloči pravzaprav za dvojno hrambo. Eno je, da ko se dokument podpiše z M-Signa, da se avtomatično shrani v M-Safe in se tam zaklene in je najbolj varno možno shranjen. Se pravi, to je tista, rekla, ko bi rekel pravnika, ne, to je trezor njegovih pogodb, ki se jih nobeden ne more več dotikati in se ne more zgoditi, da bi kdo jih ponesreči in nenamenoma mogoče razveljavil. Na drugi strani se pa ta isti dokument odloži tudi v delovni, na delovno stran, se pravi v aplikacijo, ki v resnici uporabljate za svoje delo, točno na tak način, kot si Petra ti pokazala v Intrix. To je potem tudi izvod, s katerim delajo vsi zaposleni. Tisto, kar je po M-Safe-u, pa služi takrat, ko bi morda prišli do kakih situacij, kjer bi bilo potrebno pravno nekaj dokazovati, pa vemo zagotovo, da tam je pa nedotaknjen original. Odlično. Mislim, da imamo tudi eno slikico, če se ne motim, tako, da ne bo tako abstraktno vse skupaj mogoče zvenelo, bova potem, mislim, da na eni točki tudi pokazale eno slikico, kako to v resnici izgleda bolj vizualnim tipom. Ja, sej, jaz sicer delim, zdaj upam, da vidite tole, kar jaz delim, prikaz v bistvu te certificirane e-hrambe. Ne, jaz ne vidim, najbrž tudi. Aha, samo trenutek, bom poskusila ponovno deliti ekran. Tole v bistvu prikazujem, jaz zdaj delim dokument. Torej ta naš skupni dokument, kjer dejansko je vidno, kakšen je krog otok v bistvu te hrambe in elektronskega podpisovanja predhodno. Jaz na žalost te slikice, ki jo deliš, ne vidim. Ne vem, ali mogoče ostali. Pa... Ne vem, zakaj do tega prihaja zdaj v tem trenutku, ker jaz dejansko delim to. Ampak kakorkoli je zdaj... Tudi, če naši poslušalci in gledalci... Ekran je prikazan, potem pa mi ne vidimo. Ok, super, samo da ga vi. Ja, tako da super, ta krogotok vizualni je bil prikazan med tvojo predstavitvijo. Zdaj pa, Nina, mogoče še, da izpostaviš ključne prednosti te storitve M-Sign našim gledalcem in poslušalcem. Ja, mislim, da prva je zelo očitna, to je časovni prihranek. Ta je zelo na prvo žogo. Vsekakor je finančni prihranek tudi zelo velik. Sami vemo, da ni samo znamka tista, ki nekaj stane ogromno gre časa za samo pripravo, potem gre v printanje, potem gre v ne vem, kupovanje ovojnic. En kup je v bistvu enega dela, ne, za takšno pošiljanje, ki je potem na dolgi rok celo še kar nekaj časa traja. Absolutno je zelo pomemben tudi ta trajnostni vidik, ne, trajnostna naravnanost je trenutno zelo močna v poslu. Vedno bolj tudi mi na naši strani pri naših strankah to ugotavljamo, da jim je to zelo pomembno. Zdaj, najbolj pomemben vidik pravzaprav je pa ravno ta, da lahko podpisujete kjerkoli in kadarkoli in s komarkoli. Se pravi, niste več vezani na vaše pisarne, to pa je prenesla situacija za korono.
ko so se ljudje, ki so mogoče prej bili nekoliko manj računalniško pismeni, bili pripravljeni naučiti tudi določenih postopkov, ki jih sicer mogoče ne bi, in tudi sprejeti neke postopke, ki so sicer že zreli kar nekaj časa. Elektronsko podpisovanje ni nova zadeva, je le postala en velik boom in hit v časih, ko je bilo pač potrebno delati brezpapirno in za različnih lokacij. Videla sem, da je kar nekaj vprašanj tudi na to temo, pa mislim, da bo zelo lušna debata nastala naprej, ampak rečemo, da bi to, no, da se tukaj ustavimo, to so taki očitni argumenti za. Sem pa tudi sama, no, zelo velik uporabnik tovrstnega načina podpisovanja v vlogi, v kateri sem, in lahko iz prve roke rečem, da ne bi šla več na star način nazaj. Ko občasno grem, vidim, koliko več dela, no, to za sabo prenaša in ljudje se zelo hitro navadimo na boljše stvari. Ja, pa ne samo pri procesu samega dela, ki smo ga predstavili, torej od ustvarjanja do podpisovanja, ampak tudi potem pri iskanju dokumentov, ne, ni fascikla, ni skeniranja, ni nekih dodatnih procesov, ne, in vse najdeš potem z nekaj preprostimi kliki na enem mestu. Google it, ne, vsi smo navajeni, ne, na ta Google it pristop in prav, tako, to si zelo lepo rekla, ne, prav ta način v bistvu potem prenašamo še v svoje poslovno okolje in zelo hitro prihajamo do informacij, ki so v resnici v poslu najbolj pomembne. Super. Zdaj predlagam, da nadaljujeva z odgovarjanjem na vprašanja naših gledalcev. Zdaj, gospod Janez je napisal, omenjali ste več vrst podpisov. Lahko to bolj natančno razložite? Se mislim, da s tem, gospod Janez, to, kar ste vi vprašali, mislim, da bomo odgovorili še nekakšno vprašanje potem naprej. Se pravi, kaj je v resnici M-Sign? M-Sign je, temu rečemo, kot nek hub različnih opcij podpisovanja. Mi omogočamo enostavni, napredni in kvalificiran podpis znotraj rešitve. To pomeni, da vi uporabljate rešitev in takrat, ko rabite nekaj podpisati, se odločite, na kakšen način boste podpisali. Ali uporabite samo strežniški certifikat Click2Sign, ali uporabite na primer dvojno autentikacijo, kjer zraven poleg maila ponesete še telefonsko številko in takoj to spremenite v napredni podpis, ne? Ali pa uporabite dejansko, si izberete opcijo podpisovanja za kvalificiranim digitalnim certifikatom, ker pa mi poskrbimo, da vse digitalne certifikate, ki so na trusted listi Evropske unije, podpremo in lahko vaši podpisovalci na drugi strani z njimi podpišejo. To pismo v praksi pomeni, da vi samo vprašate, ali lahko podpisujete z kvalificiranim digitalnim certifikatom, ga imate, in na drugi strani rečejo, da in od tistega trenutka naprej vas ne zanima, katere vrste certifikat to je. Ali je zdaj Sigenca, ali je Halkom, ali je Poštarca, ali NLP, ali celo katere od naprednih, ne, ko smo prej rekli Rekono ali pa Halkom One. Za interno dokumentacijo se običajno zelo uporabljajo te manj, reka naprednji oziroma enostavni podpisi, ki pa tudi ne zahtevajo v bistvu digitalnega certifikata, kvalificiranega certifikata, da bom natančna, in potem lahko s takim načinom tudi zelo pospešite svoje interno delo, razno parafiranje, a ne, pisanje, ne vem, nekih internih soglasij, kjer vam je enostavno dovolj, da nekdo tudi samo enostavno podpiše zadeve. V resnici se lahko odločite za vsakega podpisnika posebej v procesu, na kakšen način bo on to podpisal. Jaz upam, da sem zdaj to odgovorila, drugač pa z veseljem prav vsakega izmed vas, če vas bo to zanima, s Petro povabiva, pa lahko to, ta del, če se boste želeli širše loti elektronskega podpisovanja, prikažemo na konkretnih primerih s klikanjem. Super. Zdaj gospod Boštjan sprašuje, da oni imajo Intrix, kakšne nadgradnje so potrebne, da uvedejo M-Sign. Gospod Boštjan, super vprašanje. Intrix z M-Signom je potrebno podpisati. Tu se uskladite z našim, vašim skrbnikom prodajnim, kjer vam bo svetoval, kako in kaj to naredimo. Potem pa se še z Nino uskladite glede vrste paketa, v bistvu, ki je na voljo za poštevilo podpisov in morebitne e-hrambe in tako naprej. Ne? Tu mogoče Nina me dopolni glede tega drugega dela, ki se dotika pač sodelovanja z vami. Tako.
Zvidim, gospa Vida, ne, je prav podobno vprašala kot gospod Janez. Se pravi, kakšen status ima podpis preko M-Sign naprav, v primeru določile IDAS. Je to napredni podpis ali aplikacija omogoča tudi kvalificirani podpis, omogoča oba in omogoča tudi enostavnega. Izbirate. Zdaj gospa Lidija sprašuje, če lahko pride do zlorab, da druga oseba to naredi namesto tebe. Jaz bom zelo iskrena, jaz ocenjujem, da je to bistveno manjših kot v fizičnem svetu, kjer lahko lastoročni podpis pravzaprav čisto vsak v vašem imenu ponaredi. Tveganje, ki obstaja pri elektronskem podpisovanju, je enako tveganju informacijske varnosti. Če imate vse čas odklenjene računalnike, če ne menjate gesel, če imate, ne vem, vaš ključek za elektronsko podpisovanje vključen v računalnik, pa nezaklenjen računalnik, potem lahko pride do takih tveganj. Če se pač gospodarno in odgovorno ravna z varnostjo, v računalniškem svetu so pa tveganja precej manjša. Vse gre v smeri zelo, zelo varnega načina in tudi korakov odločitve in konec konca tudi revizijskih sledi, ki pa naprimer v fizičnem svetu niso tako zlahka dosegljive kot v računalniškem. Super, da vidiva, če je še kakšno vprašanje. Ne, vprašanj več tukaj ni. Zato bom jaz ponovno delila ekran, da mi dve z Nino pokaževa v bistvu, torej, če vas dodatno zanima karkoli zvezi z elektronskim podpisovanjem, zvezi povezave med Intrixom, M-Signom, so tukaj navedeni najni kontakti, sva na voljo za vsa dodatna vprašanja, za pač vaše pobude, tako da sva izjemno veseli, da ste bili danes z nami. Verjameva, da ste izvedeli veliko, veliko koristnega, sploh pa, da vam to lahko pomaga pri vaših vsakodnevnih operativnih procesih, da na hiter, enostaven, varen način opravite svoje delo na področju dokumentov, torej ustvarjanja in varnega podpisovanja, arhiviranje teh dokumentov in seveda posledično tudi iskanje teh dokumentov na različnih področjih, torej pogodbe o poslovne pogodbe, pogodbe o zaposlitvi, torej od, bom rekla, poslovnega dela do kadrovskega dela, skratka vse tipe pogodb, dokumentov, ki nastajajo, lahko varno in certificirano podpišete z M-Signom v Intrixu, tako da dejansko smo, samo trenutek, nekaj se dogaja, Nina, me ti vidiš, slišiš? Ja, slišam, ja. Bila vmes, skratka, tako da dejansko je ogromno benefitov, ki jih lahko pridobite, če uvedete dejansko digitalizacijo v vaše poslovne procese in seveda brezpapirno poslovanje. Nina, bi želela morda še temu kaj dodati? Petra in Nina, ne pozabite odgovoriti na vprašanje od Boštjana in Vide. Dobile smo namreč vmes še vprašanja, tako da mogoče glede na to, da so taka zelo aktualna, bi pred zaključkom še tole samo odgovorili, ker so zelo kratke in enostavne, če se strinjaš. Titina je vprašala, da lahko naše stranke podpiše na kakšen drug način, če nimajo digitalnih podpisov, da lahko podpisujo z naprednim, kolikor se tako odločite, zapravi, da pošljete dokumente na njihov mail in zraven potem tudi OTP številko in na ta način izvedejo napredni podpis, če se tako odločite, da je to ok za vaše poslovanje. Mi naprimer takšen podpis zelo veliko uporabljamo in tudi zelo veliko se v kadrovski dokumentaciji uporablja, zato ker mnogokrat stranke nimajo, a ne, certificiranega digitalnega podpisa. Gospa Vida zopet sprašuje, na kak način pa se posameznik identificira za kvalificiran podpis preko M-Sign-a in ali se aplikacija lahko uporablja ločeno od Intrix programa. Se pravi, za sam kvalificiran digitalni podpis se registrirate pri izdajatelju, ki je za to
ki je za to pooblaščen, se pravi, certifikat dobite ali na Sigenci, ali na Halkomu, ali na Rekoni, ali na pošti, ali na NLB-ju, potem pa ga uporabljate. V M-Signu mi pa ne izdajamo certifikatov in da, aplikacija se uporablja lahko ločeno od Intrixa, namreč to je lahko, Intrix je lahko ena izmed integracij v širšem smislu poslovanja, kjer se uporablja M-Sign v zadju skrit, se pravi, da vaša kadrovska služba ali prodajna služba, na primer za CRM, sploh ne ve točno, kako pride do podpisa pogodbe, a vse dela samo iz enega mesta, medtem ko nabavna služba, na primer, ko uporablja računovodske programe in ERP-e, zopet uporablja integracijo z M-Signom na drugačen način, tajništvo pa mogoče dela na roke, a ne, da uploada in ročno spremlja podpise. Je plod rastnega razvoja, sprašuje gospod Radoja. Je slovenski razvoj. Ta storitev je pri nas sicer že zelo zrela, včasih je bila implementirana v dokumentni sistem, potem pa je presegla okvire in je zdaj zelo, rekla, bolj prijazno dostopna vsem uporabnikom, ne samo tistim, ki imajo dokumentni sistem. Tako da, mislim, da smo vse dogovorile, odgovorili, a ne? Jaz sem, Petra, tudi tvoj z Intrixom del, no? Si kar dovolila ja, odgovoriti, ker se mi zdaj je. Super, ne da. Ja. Sinergija je čutna, tako da fajn. Tako da zelo fajna stvar, no. Ne govorim kot prodajalka, tudi kot uporabnica. Izjemno me je veselilo, no, da smo stopili skupaj z Intrixom in izvedli tole izobraževanje in konc koncev tudi povezovanje. Tisti, ki poznate Intrix od mikrografije, jaz mislim, da po sami energiji je zelo podobna vaši ekipi in tega sodelovanja se jaz osebno neizmerno veselim in upam, da bo nastalo veliko dobrih zgodb. In predvsem vas, ne, zadovoljnih uporabnikov, ki boste še bolj optimalni v svojem poslovanju. Nina je naredila tak zaključek, da jaz temu nimam karkoli za dodati. Razen tega, da se zahvalim tebi, Nina. Največjim veseljem, čast mi je bilo. Tako da hvala vsem gledalcem, poslušalcem. Se vam zahvaljujem za današnjo prisotnost in vas do naslednje z Nino lepo pozdravljamo. Ja, lepo se imejte, pokličite, če karkoli potrebujete. Nasvidenje. Adio.